Ob meni je tokrat sogovornica, gospa Romana Tomc. Lepo pozdravljeni. No, o ocenah kongresa bomo verjetno danes še govorili, zato bi z vami zastavila tale pogovor kar majčkeno bolj konkretno. In sicer bi vas vprašala, kakšen je vaš komentar vladnega reformnega programa za leto 2013-2014? O tem vladnem reformnem programu, pa tudi o programu stabilnosti, ki je kot spremljajoč dokument šel zdaj v Bruselj, smo pa res v zadnjem času zelo veliko govorili in si seveda od njega tudi zelo veliko obetali. Ne na zadnje nam je premijerka tudi tik pred tem, ko je bilo, ko ste bila oba dokumenta sprejeta na vladi, tega predstavila tudi v opoziciji. Vendar na žalost danes lahko ugotavljamo, da je bilo predstavljeno pravzaprav čisto nekaj drugega, kot pa je potem, kakor pa je potem dejansko izgledal ta program. Takrat smo še govorili o tem, da je krizni davek, kot ga je ona poimenovala, realnost in da prav gotovo bo, medtem ko dvig DDV-ja je še pod velikim vprašanjem. Naslednji dan, ko smo pravzaprav poslušali medije, pa smo ugotovili, da je temu ravno obratno. Seveda ne en, ne drug davek ne za slovensko gospodarstvo, ne za slovenske državljane, nista dobra poteza. V teh kriznih časih je namreč poviševanje davkov zadnje, kar je tisto, kar bi dalo neko gospodarsko rast. In seveda v naši stranki teh dvigov davkov absolutno ne podpiramo. Kot pa rečeno na začetku, tako kot sem začela, smo pa izredno presenečeni, rekla, nad tem pristopom, nekako se počutimo tudi okoli prinešene, kajti premijerka je en dan razlagala nekaj, drug dan je razlagala nekaj drugega oziroma poslala v Bruselj nekaj drugega, tako da smo do obeh dokumentov izredno skeptični. Pa če greva še majčkeno nazaj na tale DDV, kaj je tisto glavno, zaradi česar ste vi proti dvigu DDV-ja? Kakšne so posledice lahko? Glejte, če smo realni, ne, tudi mi smo imeli nekje daleč v ozadju možnost dviga DDV-ja kot opcijo, potem, ko bi odpovedale vse druge možnosti, ko bi odpovedali vsi ukrepi na strani odhodkov, kjer bi lahko z racionalizacijo dosegli marsikatere premike. Seveda, če tudi to ne bi delovalo, potem DDV je tisti skrajni ukrep v sili. Zakaj skrajni ukrep v sili? Pa seveda predvsem zato, ker z dvigom DDV-ja povzročite, da se življenje, če zelo poenostavljeno rečem, življenje državljanom in državljankam, ljudem podraži. Nemogoče je namreč pričakovati, da bodo podjetja, da bodo recimo trgovske verige, ta del davka prevalile nase in si s tem znižale dobičke. Običajno je v praksi tako, da to v končni fazi plačajo potrošniki. Ker plačajo potrošniki, pomeni, da razpolagajo potem z manj denarja za ostale namene. Ker razpolagajo z manj denarja za ostale namene, manj trošijo. Ker manj trošijo, imajo na koncu koncev podjetja manj proizvodnje. Ker imajo manj proizvodnje, imajo manj delovnih mest. In potem pridemo nekako v začaran krog, da podražitev življenja v obliki dviga DDV negativno vpliva tudi na delovna mesta, da ne rečem sploh, da delovna mesta se ne odpirajo nova, celo tista, ki so potem pod vprašajem oziroma se včasih tudi zapirajo. No, ampak če sem prav razumela, dvignil naj bi se DDV in uvedel tako imenovan krizni davek. Kaj je to? Kakšen davek je ta krizni davek? Ja, to pa sedaj ne vemo, kakšen točno je ta krizni davek. In to je ravno tisto, kar, rekla, mi zelo, zelo očitamo sedanji vladi. Tudi takrat, ko je bil ta krizni davek še dejstvo, premijerka ni znala prav natančno povedati,
kaj bo pa osnova za obračun tega davka? In mi smo jo spraševali, ali bodo to plače, ali bo to kaj drugega. In je rekla, pravzaprav vsi prihodki. To se pravi plače, pokojnine, vsi aktivni prihodki, avtorski honorari. Skratka, vse bi bilo obdavčeno po neki lestvici, ki bi segala od nič celih 5% do 5%. To, bom rekla, je pravzaprav vse, kar smo uspeli izvedeti. Večjih detajlov seveda ne. Ampak ta program, ki pa je sedaj bil sprejet na vladi in poslan v Bruselj, pa tega kriznega davka ne vsebuje. Vsebuje ga kot opcijo, če poslušamo finančnega ministra, govori, da najbrž po novem letu ne bo pa tudi krizni davek treba uvesti. Skratka, vlada neka strašna negotovost, kaj se bo pravzaprav zgodilo. Ampak če dovolite, ne, bi pa samo še pokomentirala, pardon, že v redu, pokomentirala našo prvo oceno pravzaprav tega programa, da je izrazito neuravnotežen. Cilja izključno na prihodkovno stran in skuša za povišanjem davkov nabrati več denarja v proračun. In potem se sprašujemo naprej, več denarja zakaj? Ali bo ta denar se prelevil v nova delovna mesta, v zagon gospodarske rasti, ali bo ta denar namenjen čemu? Reševanju podjetij iz nekega spiska, za katerega danes samo vemo, da nekje obstaja, pa nihče razen redkih izbrancev ne ve, kdo na tem spisku je. Skratka, da se bo ta denar, ki smo ga pridobili z zadolževanjem na eni strani, na drugi strani pa bi ga pridobili z dvigom DDV-ja, porabil tako, kot se ne bi smel porabiti. Ne za ljudi in ne za nova delovna mesta. No, se ravno to mislim, da je ena od osnovnih skrbi med ljudmi. Ne? Zakaj se bo porabil ta denar? Sploh pa denar iz zadolževanja s tako visoko obrestno mero. Ja, nekateri to ocenjujejo, to naše zadnje zadolževanje kot podvig. Skratka, vsi na vladni strani so se izredno veselili, da je Slovenija uspela pridobiti svež denar iz tujine, ki smo ga, če smo pošteni, res zelo potrebovali in brez njega ne bi šlo. Je pa seveda zelo problematično, po kakšni obrestni meri oziroma za kakšno ceno smo se zadolžili. Mi smo se zadolžili izredno drago. Tuji vlagatelji, ki pač iščejo neke najbolj dobičkonosne destinacije za vlaganje svojega kapitala, Slovenijo in slovensko obveznico pač vidijo kot izredno priložnost, kot izredno dobro naložbo on iz vidika tujih vlagateljev. Kajti vi ste svoj denar, če vas zdaj primerjam s tujim vlagateljem, vložili v neko zelo bom rekla, stabilno oziroma neriskantno investicijo, na drugi strani pa vam bojo potem za to drago plačali. Ne? Mi se zadolžujemo po obrestni meri, smo se zadolžili po obrestni meri 6%, kar pomeni, ne, da bomo 10 let na leto plačevali 150 milijonov evrov samo obresti. To je toliko, kot bi 3 leta izplačevali državne pokojnine, če bi še bile. To je toliko, kot bi 4 leta izplačevali državne štipendije, ki so. Skratka, ta denar, ki smo ga drago plačali, bi lahko porabili, če bi se zadolžili po nižji obrestni meri, za marsikaj drugega. Zato mi ocenjujemo, da kljub temu, ne, da je bilo to zadolževanje nujno, je bilo pa zelo neracionalno in zelo drago. Ja, tole sva že spregovorili o tej 6% obrestni meri. Torej, samo za ta novi paket dolga bomo na leto odšteli okrog 135 milijonov dolarjev. Torej, ampak je bila, obstajala kakšna druga opcija?
Druge opcije v tem smislu, ali bi se zadolžili, ali se ne bi zadolžili v tem trenutku, ni bilo. Mi smo potrebovali ta denar prav zares, vendar seveda vprašanje je cene tega denarja. In po moji oceni je vlada ubrala napačen vrstni red, pa še po oceni mnogih, tudi predsednik je danes to omenjal. Ne. Vlada se je najprej zadolžila, potem pa je predstavila reformni program, potem pa bo upisala fiskalno pravilo v ustavo. Jaz mislim, da bi bilo potrebno najprej zapisati fiskalno pravilo v ustavo, potem sprejeti dober in stabilen in prepričljiv reformni program in seveda s tem prepričati vlagatelje, da Slovenija misli resno, da je pripravljena za dosego svojega cilja narediti res vse reformne programe, s tem bi pridobila kredibilnost in s tem bi si znižala obrestno mero. Skratka, pot bi morala biti ravno obratna, pa bi se lahko morda zadolžili po nekaj nižji obrestni meri. Pri teh zneskih, o katerih pa govorimo, ker govorimo seveda o milijardah, a ne, pa vsaka odstotna točka šteje v milijonih. Te milijone pa seveda lahko prelijemo potem kam drugam, v socialo, v pokojnine, v plače javnih uslužbencev in da narečem v tisto, kar najbolj ta hip potrebujemo, v spodbujanje gospodarske Ampak rasti. Ampak čemu potem to hitenje vlade? Ja, to je pa, bi rekla, skoraj vprašanje za milijon dolarjev. Mi si kakšnega racionalnega razloga za to pravzaprav ne znamo povedati. Zakaj je vlada ubrala to pot? Morda iz panike, morda ni dovolj ekonomsko pretehtala najboljših rešitev, morda pa so vzroki, ki je čisto druge, pa jih mi ne poznamo. Tako da to bi res težko sodila, zdaj, ko pa se je to zgodilo, pa je nedvomno, ne, da je ta pot bila draga in da je ta pot je bila napačna. Ne. Plačevali bomo pa mi, na žalost. Ne. Prej ste omenjali to zlato fiskalno pravilo, o tem se kar naprej piše, lahko slišimo v medijih, ampak jaz sem prepričana, da ogromno ljudi pravzaprav sploh ne ve, kaj je to zlato fiskalno pravilo. Nam lahko to razložite na en tak poljuden način. Ja, veliko izrazov se tudi uporablja za to zlato fiskalno pravilo, uravnotežen proračun, to je vse praktično eno in isto. V bistvu pa pomeni to nič drugega kot to, da na srednji rok ne moremo porabiti več, kot ustvarimo. To se pravi, če skušam še malo poenostaviti in razložiti. Država ima svojo blagajno, ki se ji reče proračun, na eni strani prihodke, ki se v glavnem napajajo iz davkov, ki jih seveda vplačuje gospodarstvo, na drugi strani pa ima odhodke, investicijske odhodke, odhodke za plače javnih uslužbencev, pokojnine, socialne transfere in tako naprej. In seveda te sociale v obliki odhodkov na dolgi rok, poudarjam, ne more biti več, kot jo je sposobno gospodarstvo plačati v obliki davkov, ki jih vplačuje v proračun. Seveda je jasno, da obstajajo časi krize, ko gre gospodarstvo slabo, pa da je treba takrat to malce razrahljati, ne, da takrat se pa lahko tudi zadolžimo, da prebrodimo hude čase. Popolnoma enako, kot velja tudi v našem domačem gospodinstvu. Vendar ne moremo se zadolžiti danes, pa jutri, pa pojutrišnjem in zadolžujemo se vedno pogosteje, zadolžujemo se vedno dražje. Na drugi strani, pa če spet to apliciram na gospodinstvo, nimamo službe, ki, s katero bi dobili dovolj visoko plačo, da bi lahko te kredite tudi odplačevali. In prav zato gre tudi na nacionalnem nivoju. Skratka, če mogoče še malo bolj poenostavim, ne, tole zlato fiskalno pravilo je pravzaprav dobra stara kmečka pamet.
Ne? Lahko bi se tako reklo, ne? In ker gre za tako, bom rekla, elementarno pravilo, lejte, to ni ne levo, ne desno pravilo v smislu politične opcije. To je univerzalno pravilo, imajo ga mnoge države, ima ga Nemčija, ima ga Švedska, ima ga Švica, uvedli so ga že davno prej, pa nimajo zdaj takih težav v proračunu. Skratka, ta zdrava kmečka pamet, gospodinska logika, skratka, kakor želite to imenovati, je nekaj, kar bi mi nujno rabili v našem proračunu in naj spomnim. Slovenska demokratska stranka je to predlagala že mnogokrat, leta nazaj, ne nazadnje, pa tudi takoj po nastopu Janševe vlade, kjer je Janševa vlada oziroma naša politična opcija takrat tudi celo s soglasjem opozicije, takrat so se vsi dogovorili, da bomo to fiskalno pravilo vpisali v ustavo. To se pravi, Janševa vlada se je bila pripravljena samo omejiti, ker je imela jasne cilje, ker je imela izdelane ukrepe, kako zmanjšati ta proračunski primankljaj in kako čez nekaj let priti v situacijo, kjer bodo prihodki in odhodki uravnoteženi. Potem se je pa najbrž zgodilo ne vem kaj, pač nekaj se je zgodilo in opozicija takratna je od te obljube, da bo pristopila tudi k podpisu fiskalnega pravila, odstopila in od takrat naprej so težave. In zato je nedopustno, ne, in zavajajoče, da danes poslušamo v parlamentu, da skuša sedanja opozicija, torej mi, nagajati koaliciji s tem, da ji usiljuje fiskalno pravilo. To vendar ne drži. Mi smo si želeli fiskalno pravilo upisati pred enim letom, ko smo bili na vladi. In s tem, ko danes ponujamo to isto rešitev, nič ne spreminjamo svojega stališča, že mnogo let ga nismo. In vemo, da je to edina prava pot, edina rešitev, ker sicer to nenehno zadolževanje ob šibki gospodarski rasti, ob dvigu davkov, ki bodo še dodatno znižali gospodarsko rast, vodi v polom, v totalen polom državnih financ. Ja, pa je pravzaprav, oprostite, kakšna možnost, da se vendarle vpiše v ustavo? Ja, jaz upam, da bo prevladala spet zdrava pamet. Ne. Sedaj se bije boj okoli letnice. Ne. Jaz mislim, da je to neko umetno nastavljeno področje, kjer naj se bije bitka v stroki, ali je letnica 2015 primerna, ali je letnica 2017 primerna, ali je mogoče letnica 2020 primerna. Vlada je pripravila neke izračune, kjer skuša dokazati, da 2015 ne moramo imeti uravnoteženega proračuna. To je res. S tistimi izračuni, ki jih je ona prikazala, to ni mogoče. Vendar te izračuni seveda temeljijo na nekih predpostavkah, na nekih modelih, o tem bi se pa že dali razpravljati. Ampak zanimivo, ne, tudi leta 2017 na istih predpostavkah in pri istih izračunih ne bo uravnoteženega proračuna. Torej, zakaj potem 2017 je pa kar sprejemljivo? Jaz tega ne razumem. Ne. Jaz mislim, da bi se dalo potruditi, seveda ob pametni ekonomski politiki, da je to fiskalno pravilo upisano z letom 2015. Posebej zato, ker to ne pomeni, da mora imeti Slovenija leta 2015 prihodke popolnoma enake odhodkom. Za tem fiskalnim pravilom, ki bo v ustavi, pride še izvedbeni zakon, ki bo pa natančno določil kakšna odstopanja, metodologijo in tako, bo mogoče v zvezi s tem upoštevati. To se pravi, ni nobene bojazni, so neki namišljeni razlogi, ki seveda, jaz mislim, da imajo ozadje samo v tem, da
tega zadolževanja in tega trošenja in tega življenja izven okvirov naših zmožnosti, ne, da tega še ne ustavimo, da se to še kar nadaljuje. Ne. Ampak kaj pa je najbolj boleče pri vsem tem? Ne? Ne glede na to, kako dvigujemo davke, kako polnimo proračun, ne glede na to, kako se zadolžujemo, pogledajte, standard ljudi se vse, je vse slabši. Ljudje imajo vse manj. Torej, kam gre ta denar? Kam gre ta denar in mi se seveda kar naprej sprašujemo in bojimo in opozarjamo, da ta denar ne more iti v neke, bom rekla, čudne namene, ne, za reševanje nekih podjetij, ki so vnaprej obsojena na propad, za financiranje nekih projektov, za katere nihče ne ve, čemu služijo. Skratka, ta denar, ki ga je milijone in milijarde, ponikne nekam, kamor ljudje oziroma od česar ljudje nimajo nič. No pa slišimo tudi veliko o slabi banki. Tudi na tem področju lahko zaznamo eno veliko nasprotovanje in pa slovenskemu državnemu holdingu. Pa mogoče še ena beseda o tej slabi banki. Ja, slaba banka in slovenski državni holding sta očitno tudi rak rana sedanje vlade. Namreč, če se samo mečkano spomnimo nazaj v zgodovino, zakon je bil sprejet v parlamentu, takrat smo imeli na srečo večino in smo uspeli to zakonodajo sprejeti. Potem so bili izraziti pritiski na to, da se to zaustavi preko ustavnega sodišča in tako naprej. Skratka, vse je kazalo na to, da si nekdo te ne slabe banke, ne slovenskega državnega holdinga nikakor ne želi. In to ta vlada, ki je sedaj na oblasti. Je pa ta nesreča, bom rekla, v sedanjem trenutku, da pa tako slabo banko, to je delovni naslov, da se razumemo, ne? Sicer ima zakon drugačno ime, ampak vsi ga prepoznajo kot slaba banka, tako slaba banka kot slovenski državni holding sta prepoznana kot dobri in pravilni rešitvi za reševanje naše bančne krize strani najvišjih mednarodnih inštitucij. Ampak, ne, zdaj je pa težava. Ne. Mednarodne inštitucije pravijo, da je to prava rešitev. Aktualna vlada pravi, da to ni prava rešitev. Ne. Mednarodne inštitucije pogojujejo v bistvu prihod trojke in tako spet, če malo poenostavimo, z reševanjem bančnega sistema slabo banko in z boljšim upravljanjem državnega premoženja, to se pravi s holdingom, ne. Pogojujejo to in nam ne dajo kaj preveč prostih rok. Zdaj smo pa v situaciji, ko je aktualna vlada pravzaprav pripoznala, da so to dobre rešitve, vendar jih bo malce prikrojila po svoje, tako jaz zdaj razumem, za spremembo nekih členov, ki bodo potem malo drugače obrnili to situacijo, tako da ne bi bilo čisto tako, kot smo si mi zamislili in tako, kot bi bilo prav. Ne? To se pravi, da se slabe bančne terjatve ne bi reševale samo preko slabe banke, ampak bi se šlo, to je največji pač naš pomislek, z dokapitalizacijo bankam, to se pravi tisto, kar smo mi v preteklosti že velikokrat naredili, ko smo Ljubljanski banki recimo dali nekaj 100 milijonov, pa še enkrat nekaj 100 milijonov, no zdaj bi dali pa še malo, ne? Še par 100 milijonov. Skratka, te stotine milijonov letijo tudi nekam, ne vemo prav zakaj, a ne? Skratka, nič se ne zgodi, še vedno je banka v situaciji, kjer ne more upravljati svoje osnovne funkcije, ne more kreditirati gospodarstva, ker je sama v preslabi kondiciji. In filozofija sedanje vlade je, dajmo jim še malo denarja, ne? Pa bodo se pa, potem se bodo pa rešili. Ne. Lejte, ta model smo prakticirali dolga leta in ta model ni prinesel rešitev. Ne. Torej, treba je zamenjati način, treba je zamenjati model. Ne. Zaradi najbrž nekih ambicij, ki so tu v ozadju, ne, kako
lahko kreditirati ali pa prenašati kredite samo nekaterim, drugim pa ne, skratka v kontekstu nekega, neke netransparentnosti, ne, da rečem tako nasplošno, ne, se pač aktualna vlada in koalicija upira tej rešitvi. Mislim pa, da ne bo šlo, ne, s tem prav več dolgo, ker ne nazadnje, no, res tujina je to prepoznala kot dobro odločitev, kot način reševanja slovenskega bančnega sektorja in težko, težko jih bodo prepričali, da zdaj pa kar naenkrat, ne, čez en mesec pa to ni več v redu. Ne. Povejte mi za konec, a vas kaj skrbi za tole našo domovino? O, prav gotovo, da me. Res, da me. Mislim, da tiste, ki mogoče še kakšen kanček več vemo od tistega, kar se piše po medijih, kaj se pa piše po medijih, pa tako, tako vemo, da moramo vedno brati z rezervo, ampak če imate nek mogoče mačken bolj bližji pogled na to, ne, pa me res kdaj postane strah, ne, ker tega denarja, veste, bo enkrat zmanjkalo, ne. Tega denarja mora zmanjkati, ker to zadolževanje v nedogled, ne, na drugi strani pa propadajoča podjetja, izguba delovnih mest, pa kam to vodi, ne, kam to vodi. Na koncu koncev se bomo zbudili čez dve leti, čez eno leto, čez pol leta, ne vem, in bomo rekli, kje smo. Ne bo ne delovnih mest, ne bo ne štipendij, ne bo ne pokojnin, ne bo ničesar. To je črn scenarij, seveda. Do katerega seveda upam, da ne bo pa šlo. Lahko bi se nam zgodil, če bomo šli po taki poti, ki ne vodi pač nikamo razen v neka zaprta vrata. Ne. Lahko pa se rešimo, seveda, da se lahko rešimo s kakšnimi pametnimi potezami. Jaz upam, da se bo pametna ekonomska politika, pametna vlada hiter prebudila, ne, zdaj, v tem mesecu imamo v parlamentu še kar nekaj dela z razpravo o zlatem fiskalnem pravilu. Ne nazadnje pa čakamo vsi skupaj, bom rekla, tudi odziv Bruslja, ki bo prišel na ta reformni program, ki ga je vlada poslala konec maja, pa bomo takrat seveda bolj videli. Ne. Ampak jaz še vedno upam, no, da nam bo vsem skupaj pa naj bo uspelo. Ta, to zadnja misel, da bova nekoliko bolj optimistično zaključili tale najen pogovor, torej s tem upanjem, da vendarle, ne, se še da kaj rešiti in nas popeljati v kakšne mečkeno bolj svetle čase. Hvala lepa za tale izčrpen in zanimiv pogovor. Hvala lepa.